Ja, namreč prvi 14 dni, ko sem bil v vojski, sem imel eno izkušnjo s pometanjem, ki me je strašno spomnila na Švejka in takoj sem mami pisal, naj mi v vojsko, takoj pošlje Švejka. Švejka sem pa že prej ne vem koliko prebral in strašno rad ga berem in vsake, ko ga preberem, se veselim, kdaj ga bom spet prihodnič bral. In ko sem v vojski pač v večerih preberal te Švejkove poglavje, sem v marsikaterem poglavju iste absurde, kot so se v avstro-ogrski vojski dogajale v jugoslovanski vojski, opažal te vzporednice, enake zaplete, enako miselnost, enako neumnost, nadutost vojaško in tako naprej. Ne. Je bilo pa seveda... In si našel tudi enake načine, da izkoriščaš luknje? Ja, tako, seveda. Jaz sem najdel pač, tako kot pravi Švejk, ne, sem našel načine, kako to čim bolj izkoristiti sebi v korist, da bom pač to vojaško enoletno tlako, ne, ki si mi mogel odslužiti tedanji socialistični domovini, ne, odslužil na čim bolj lagodni in zame neobremenjujoči način. Ne. Seveda so bile pa tukaj določene smešne zadeve, ne, kot to, da smo ustanovili pevski zbor, ne, in ko so pač to ugotovili naši nadrejeni, seveda so bili vsi navdušeni, ne, seveda bomo krepili bratstvo in enotnost, jedinstvo in bomo peli, ampak smo mogli hoditi pa v drugo vojašnico, na drugo stran Maribora, ki je imela oder, na katerem smo lahko vadili. Zdaj, nekateri so vzeli resno in so res peli, ne, nekateri smo pa to uporabili za to, da smo švigli v gostilno ali da smo nekaj spali za odrom, ne. Če je prišel kakšen oficir, smo skočili zdravo in odpirali usta, playback, ne, kot rečejo Hrvati, riblja pesma, ne, pesma, ne. In tako smo zelo lagodno to zadevo, ne, preživeli. Po drugi strani sem imel pa jaz tukaj v Mariboru strica in sem tudi tam recimo namesto enkrat tedensko, ne, da bi šel na tiste pevske vaje, sem šel po stricu, tam sem se skopal, teta mi je recimo postregla, ne. In v pravem času prišel nazaj še v vojašnico Vojvode Mišiča, ne, to je bila komanda, ne.